v času samosvajanja in v tistih prvih letih smo politiko vrnili nazaj v službo skupnemu dobremu. Kasneje mislim, da je šla politika bolj v smer zadovoljevanja ožjih skupinskih interesov raznih pač naših skupin in mislim, da je še tako. Zato mislim, da nam tudi deluje pomanjkljivo pravna država, imamo še dogovor na ekonomijo in še kaj. Torej, mislim, da je treba, mislim, da bi se bilo dobro malce navdihovati pri slovenski pomladi, pri tistih vrednotah, s katerimi smo šli takrat v slovensko politiko in bistveno je to, da misliš tudi na druge, to je tudi evropska misel. No, gre za združenje vrednot slovenske osamosvojitve, pa vendar, katere so tiste vrednote, če lahko naštejete, ki so ključne, ki se jih bi morali spomniti v 20-letnici in jih tudi naprej širiti? Prva vrednota je slovenska samostojna in demokratična država sama. Domovina je vrednota, solidarnost je vrednota, domovinska zavest je naša vrednota. Lahko bi rekel, stopimo skupaj je vrednota, to smo takrat dokazali. Tudi sposobnost oziroma pripravljenost žrtvovati se za domovino je vrednota, tudi to so številni storili, nekateri so tudi dali življenja. In te vrednote niso ideološko-politične vrednote, to so vrednote nekega naroda, to so vrednote, iz katerih smo takrat delali, še enkrat bom rekel, v dobro vseh nas.